Sanjevo sodelovanje z iranskim klubom se je rodilo iz šale. Na eni izmed skupnih večer je en gospod tako kot strela z jasnega vprašal, a ti bi pa prišel igrati v Iran, ne? In jaz, koliko pa navadi, vedno na pol v šali, na pol zares, rekel, da ja, če se igra na dva koša, tako kot vse posod po svetu, me zanima, ne? A tam je naš košarkar doživel pravi kulturni šok. Puščava, kamele, slika prelepe muslimanske dežele je hitro pokazala pravo luč. Sobica je bila manjša, kot je v dijaškem domu, živeli smo vsi skupaj, prehranjevali smo se z delavci iz tovarne, tako da vsako popovdne je bilo v vrsti z pladnom, a ne? Ampak vse pravim, tisto, kar te ne uniči, te pa nadi močnejšega. Da bi mu bilo življenje vsaj malo lažje, so Sanju dodelili služabnika. Imam svojo iransko ženo, ne služabnika, Mohamed. Pridem v hotel, dobim svojo sobo, grem v sobo, vidim eno posteljna soba, za mano takoj seveda moja senca Mohamed, ne, pogleda. Pravim, jaz, kje pa imaš ti sobo? Ne, pravim, jaz nimam sobe. Meni nič, tebi nič, Mohamed reče, baba, don't worry, everything is okay. Kao, jaz itak vedno na podu spim, ne, jaz gledam tisto, sem rekel, ne, mogoče, ne. In res, ko je prišel čas za spanje, Mohamed se je vlegel na pod, še dokončal ni stavka, lahko noče, že trdno spal, ne. Ne le požrtvovalnost in uslužnost služabnika, Sanja je presenetila tudi mirnost in prijaznost Irancev. Nemalokrat se je zgodilo, da bi me igralci, te mlajši igralci, bom rekel, spustili na avtobus, čakali, da jaz pridem prvi, recimo na izhodu iz trgovine do tega našega kompleksa, bi mi vzeli vrečke. San je kaj hitro spoznal tudi to, da so tamkajšnji prebivalci precej mirni in počasni. Najtežje sem se pa navadil na njihovo netočnost, za njih čas dejansko ne obstaja. Od tekem jih je 11, se je začelo kasneje kot dogovorjenem času. Košarkari so povsod deležni veliko pozornosti deklet, a v Iranu je bil že sam stik z njimi skoraj da nemogoč. Na samih tekmah imajo ženske pač točno določen prostor oziroma se lahko samo v tistem predelu dvorane. Tudi, bom rekel, fitnessi, ne vem, bazeni, vse te stvari, ki so nam samo po sebi umevne, da nekako pride do miksa, je tam ločeno. A vseeno, konec dober, vse dobro. Se nekako privadiš, navadiš na ta njihov način življenja in na koncu nam je res bilo, bom rekel, najlepših 3-4 mesece najine karijere, ki smo jih preživela skupaj. No.